Društvo Brusnica Slovenska Bistrica je v sodelovanju z ženskim forumom pretekli petek v Viteški dvorani Bistriškega gradu pripravilo prireditev ob mednarodnem dnevu žensk. Slavnostni govorec je bil poslanec Evropskega parlamenta Matjaž Nemec. Prav tako se moramo zdramiti iz dremeža, da so že pridobljene pravice žensk in uzakonjeni ukrepi za enako spolov samoumevni. Na to nas opozarja zaskrbljujoči podatki indeksa enakosti spolov za Evropsko unijo, v okviru katerega se Slovenija umešča pod povprečjem. To leto zasedemo nezavidljivo 12. mesto. Neenakost med spoloma še vedno močno najeda v polje zaposlovanja. Zasedanja žensk na vodstvenih položajih in enakega plačila za enako delo je vedno manj. Ob tem pogostokrat spregledamo diskriminacijo, ki ni merljiva s kazalniki, pa vendar je zelo očitna in predstavlja veliko breme vsak dan za vsako žensko v naši družbi. Te so še vedno tarča šovinizmov in seksizma, žaljivk in zbadanja, tudi v družbah na eni strani enakosti spolov, javno podpirajo tudi z javnimi razpravami. Ta razkorak med teorijo in prakso je zato treba naslavljati brez izjem, tudi ob takih dogodkih, kot je danes, tudi za včasih vso brutalnost življenja, na vseh nivojih družba in začenši z nami, med politiki. Ko je govora o politiki, bi spomnil na termin feministična politika, ki zadnje leto pogosto spreminja in spremlja razprave o pravicah žensk. Mnogi mi priznajo, da jih ta besedna zveza navdaja z občutkom nelagodja. Morda zaradi relativno precej neposvečenega izraza, pod katerim pa se odkrivajo in razkrivajo izjemno pomembne vsebine. Med temi pravice žensk za nadzor nad lastnim telesom, ukrepi za odpravo razlik v plačah med spoloma, ravnovesje med poklicnim in zasebnim življenjem ter žensk in njihovo varstvo žensk pred nasiljem in izkoriščenjem. To je ravno tako, da se tiste prave, dolgotrajne in stabilne spremembe zgodijo skupaj z nevidno malimi, a še kako pomembnimi dejanji vseh nas, vsak dan, z majhnimi gestami ali pa velikimi besedami. Spoštljivost in kultura dialoga sta temelja, iz katerih pravzaprav izvirajo vsi demokratični postulati, med temi enakost med spoloma ter odprava vseh oblik diskriminacij je žensk. V kulturnem programu so nastopili učenci glasbene šole Slovenska Bistrica.